شوفوا فيه كروات من فوق واحنا مطبينا بالنهر، نهر ما بين كرواتيا وسلوفينيا، كنا احنا نموت نفسنا. هو حسن اخذوا النهر كثير. Prišli su skušno od gora po hrvatske strane, su hodili, te su se sabrali, ja sam vidio ih jedno 20. Te su ih pratili, ampak su ih oni pobrali, naši tam. Tule to žico razčlenili na dvoje. Ne muslimane, moram drugače reći. Islamiste, ne? Kar se tiče migrantov, ga ni še noben videl, so sicer hodijo, ampak se ljudi na deliču gibajo. Pa niso še nobenemu nič naredili v Sloveniji. So much I try to cross the border. I have now 10 times. Sa ma al muhawat alhamdulillah nahnu nhawu. Tam unutra jedan i jedan dole. Ne, to je ne znam kinesko je to. Enostavno so prišli in začeli žico postavljati. Po zasebnih zemljiščih, brez vnaprejšnjega dogovora. Žica je za nas prebivalce bila šok. To me spominja, ko smo bili v Auschwitzu, na nekaj takšnega je tam. Kak prizor. Ne, klej mi je bil nekaj, pa sem jaz izgubil. Tam hodijo dol. Ne moremo ločiti panelne ograje na polovico, da nekje bo, nekje ne. Če boste izrecno nasprotovali postavitvi te panelne ograje, vam moram odkrito povedati, da s tem tudi prevzemate del tveganja. Ali hočete še to, kar imamo, uničiti? Vi žico postavljate za nas, ne postavljate za migranti. Katastrofa! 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 Katastrofa!